si najboljši projekt, na katerem boš kadarkoli v življenju delala, zato delaj na sebi. Pozdravljeni na mojem kanalu! Danes bomo govorili o samozavesti in sicer govorila bom o tem, kako postati močna, samozavestna oseba. Življenje je veliko lažje, če smo samozavestni in se imamo radi. Ne pravim, da sem jaz popolna in ves čas samozavestna oseba, ker nisem, ampak še vseeno pa lahko rečem, da sem kar dovolj samozavestna, da lahko dam nekaj nasvetov, ki so meni pomagali, kako postati bolj samozavestna različica sebe. Prvo, kar morate vedeti je, da samozavest ni aroganca. Samozavest ni to, da ti misliš, da si boljša od kogarkoli drugega. Pri samozavesti se ti zavedaš svojih napak, zavedaš se svojih slabosti, zavedaš se, v čem si drugačna od drugih ljudi in kljub vsemu sprejmeš svoje pomanjkljivosti. Samozavest pomeni, da se ti sprejmeš točno takšno, kot si. Ko sprejmeš, da si drugačna in da nisi ista kot vsi ostali, da ti ni usojno živeti življenja tako, kot ga imajo drugi, to je prava samozavest. To je sprejemanje, to je ljubezen do sebe. Pomisli, če si že koga ljubila, če si nekoga res resnično ljubila, si to osebo ljubila ne glede na njegovo preteklost, ne glede na zunanjost, ne glede na napake, ki jih ima ta oseba in isti bi morali biti do sebe. Bodite ponosni na sebe, ob enem pa vedite, da niste boljši kot nihče drug in nihče drug ni boljši kot vi. Saj smo vsi edinstveni. Ne boj se stati pokončno, ne boj se oblačiti tako, kot si ti želiš. Ne boj se govoriti o tistemu, kar si ti želiš. Ne boj se imeti svojega miselnega prepričanja. Ne boj se biti močna in najpomembnejše, ne boj si biti ti. Preprosto bodi to, kar si. Ne rabiš ugajati celotnemu svetu. Ne misli, da rabiš biti takšna, kot ti družba reče, da si, zato da boš všeč drugim osebam. Naj ti jaz povem, da si lahko karkoli želiš biti. Torej, sedaj, ko sem povedala bistvo, pa imam za vas nekaj nasvetov, ki so pomagali meni, da sem postala najbolj samozavestna različica sebe. Tako da, kar začnimo. Moj prvi nasvet je, da nehaj dovoljevati drugim, da vplivajo, kako ti vidiš sebe. Nehaj dovoljevati, da ti mnenja drugih ali pa kritika drugih pride do živega. Recimo, da povem primer. Ti se sprehajaš po mestu, počutiš se lepo, všeč so ti tvoji lasje, všeč ti je tvoja obleka, všeč ti je tvoj make-up, preprosto počutiš se zadovoljno v svoji koži. Potem pa ti nasproti pride sodelavec in ti reče, wow, a ti imaš res te hlače, joj ne, ne nos teh hlač, v teh hlačah pa zgledaš debela. No in a boš pustila, da recimo pripomba take osebe vpliva na te. Ali boš pustila, da to vpliva na te, kako ti vidiš sebe? Ne, ker je to samo njegovo mnenje. Zapomni si, da ljudje bodo vedno našli nekaj, kar jim ne bo všeč na tebi. Nekateri te bodo brez razloga sovražili. In naj te to ne moti. Nekateri ljudje preprosto takšni so. Zato ker, če se imaš ti rada, če imaš ti rada svoje življenje, če imaš ti rada tisto, kar ti delaš, če ti je všeč, kar delaš, je to tvoja stvar in ne pusti se drugim ljudem, da ti pridejo v tvoje življenje in ti uničijo popolnoma lep dan. Ker to je tvoje življenje, to je tvoje telo in to si ti. In pravico imaš biti, karkoli si želiš. Če te recimo nekdo kritizira in ti reče, ne nosi več te obleke, a ti res ne boš več nosila te obleke? Ne, ker kdo so oni, da ti bojo govorili, kva ti lahko, pa kaj ti ne smeš oblačiti? Ker tudi oni niso popolni in zakaj bi si ti pustila, da ti nekdo drug diktira življenje, ki pa samo tvoje? Vsi smo ljudje, vsi delamo napake, vsi smo edinstveni. Zato zakaj bi pustila, da nekdo drug, nek drug človek spremeni mnenje, ki ga imaš ti sama o sebi? Preprosto to ni logično.
Moj drugi nasvet je, da se nehaj primerjati z drugimi ljudmi. Ne primerjaj se z drugimi ženskami po videzu, po postavi, po oblačilih, po laseh, po čemerkoli, preprosto ne primerjaj se z drugimi ljudmi. Vsak izmed nas je rojen v drugačno družino, rojeni smo v drugačne okoliščine, odraščali smo v drugačni družbi, imeli različne starše. Zakaj bi se pol primerjali z drugimi ljudmi? Sploh pa se ne primerjaj preko omrežja. Po medmrežju vse izgleda popolno, kako ljudje uživajo, potujajo. Tudi če mene pogledate na socialnih omrežjih, mislite, wow, kako ima ona lepo, popolno življenje. Ampak to preprosto ni tako. Tudi jaz imam dneve, ko sem samo na chill, cel dan samo ležim, sem v trenerki, gledam serije, kakšen dan cel dan samo spim in delam svojo stvar. Ne primerjaj se z drugimi, ker nimamo vsi istega načina življenja. Tretji nasvet je, da ne pusti se drugim ljudem, da imajo oblast nad tabo. Ne ogrožaj svojih vrednot, svoje morale, svojih standardov, samo zaradi tega, da bi te drugi ljudje imeli radi. Če se nekdo do tebe obnaša grdo, te je izdal, te ponižuje, ne pusti, da to spremeni mnenje, kako ti vidiš sama sebe. Si čudovita, močna ženska in če se ne počutiš tako, ti jaz povem, da si to. Ženske imamo moč in ne pusti se drugim ljudem, da ti vzamejo to moč. Ne dajaj svoje moči drugim ljudem. Pomisli, da imamo ženske moč, da damo življenje. V zgodovini so obstajale civilizacije, ki so častile ženske. Spoštuj samo sebe, postavi si standarde, postavi si meje in ne spuščaj svojih standardov za druge ljudi. Spoštuj svoj čas. Če te fant prevara, preprosto pusti ga, ne pusti, da nekdo s tabo dela nespoštljivo. Ne potrebuješ take negativne energije v svojem življenju. Dej si standarde, povej si, kaj je tisto, kar si zaslužiš v življenju in potem se ne ostali za nič manj kot to. Moj četrti nasvet je, da trdo delaj na sebi in na svojih ciljih. Treniraj, jej zdravo, postavi si cilje in ne pusti, da kdorkoli pride med tabo in med tvoje cilje. Zakon privlačnosti deluje in mi smo tisti, ki imamo nadzor nad našim življenjem. Če si želiš določeno službo, če si želiš določene vrste telo, če si želiš zdravje, preprosto moraš delati na tem. Naj vam povem, da boste zelo razočarani nad sabo, če se boste nekega dne preprosto zbudili in si rekli, lahko bi bila to, lahko bi naredila to, ampak nisi, ker si se preveč bala, ker si nisi upala, ker se ti ni dalo, ker si imela druge stvari za delati. Zato si ne pustite, da vas zamotijo stvari, ki niso pomembne. Imejte cilje in osredotočite se na cilje. Trdo delaj na svojih ciljih, ker nihče ti ne more vzeti tega. Bodi šefica nad svojim življenjem. Imamo eno samo življenje, zato ga ne zapravi. Ne boj si stopiti iz množice in biti to, kar si. To pa me pripelje do nasveta številka 5. Ne bodi kot vsi drugi. Ne sledi množici, ne misli, da moraš po isti poti, kot pa so šli že vsi drugi. Ne boj se biti ti. Ti imaš svoje edinstveno življenje, na tej zemlji si s posebnim razlogom. Zato sledi svojemu poslanstvu. V svojem srcu veš, kaj je tisto, kar si resnično želiš, kaj si želiš postati, preprosto postani to. In pa še zadnji, šesti nasvet je, da bodi srečna tudi, ko si sama. Ko si recimo sama v sobi, ne rabiš okrog sebe 10 prijateljev zato, da bi bila srečna, lahko si srečna tudi, ko si sama. Zato vsak dan preživi nekaj časa s sabo. Pelji sama sebe na zmenek, pojdi na sprehod sama. Telovadi, karkoli. Upam, da vas je ta video navdihnil, da vzamete moč v svoje roke in začnete živeti svoje sansko življenje. Živite življenje, ki ste si ga vedno želeli živeti. Karkoli želite v življenju, sledite tem sanjam.
Ti si najboljši projekt, na katerem boš kadarkoli v življenju delala, zato delaj na sebi. Postani najboljša različica sebe. To je to od mene, upam, da ste uživali. Hvala vam in ne pozabite na svojo večnost, ne pozabite na svojo božanskost in ne pozabite, da ste na tem planetu zato, da dosežete nekaj velikega.